lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, vile in zdravilne rože. Živela je revna deklica, mlada pastirica. Krave in ovce je odgnala v goro, da jih napase, tam pa je sredi jase zagledala vile. V travi so ležale in spale in sonce je sijalo na nje. Lahko jih opeče, je rekla deklica, kaj te vile so imele mile in nežne obraze. Nabrala je vej in jih previdno zataknila v zemljo. Potem je šla naprej, a vile so se prebudile in jo dohitele. Povej, so rekle. Si ti nabrala tistih vej? Si nam ti naredila senco? Jaz, je rekla deklica. Ker sonce tako močno sveti, lahko bi vas opeklo. Ti si pa res dobrega srca. Pa hitro pomagaš. Kaj ti bomo dale v zahvalo? Deklica ni hotela ničesar. Dobro, so rekle vile. Potem ti bomo pokazale vse zdravilne rože. In so jo peljale čez travnike in senožeti in ji pokazale vse zdravilne rože. Saj je poznala rože že prej. Je vedela, ta prva zacveti, ta raste samo v skalah, ni pa vedela, kakšne moči so v rožah skrite. Zdaj pa so ji vile vse odkrile. Ta je, če ne spiš, ta, če stare kosti bolijo, in ta, če so vnete oči. Za vse se najdejo prave rože. Deklica se je čudila in nabirala, in kadarkoli je po tistem kdo zbolel, je vedela, kako naj mu pomaga. Je vzela pravo rožo in je pomagala ljudem in še živalim, če je bilo treba.